Torej danes bolj vedri obrazi v vaši reprezentanci kot po prvi tekmi. Kaj je bilo danes drugače? Ja, vsekakor, verjetno so igralci tole drugo tekmo v teh kvalifikacijah, v drugo tekmo so šli veliko bolj sproščeni, veliko manj strahu, veliko manj respekta do nasprotnika, spoštovali so sebe in prikazali zelo dobro igro. Je bil zelo pomemben, verjetno predvsem prvi zadetek? Po vsekakor, v takšnih tekmah, sigurno, da ko povedeš, je lažje, bolj sproščeno nadaljuješ svoda tekmo in to se tudi danes pokazalo. Nekaj sprememb po prvi enajsterici so bile potrebne? Po vsekakor smo zamenjali določene otrojene igralce od prve tekme z svežimi igralci, kar se je obrestovalo. Kateri so opozarjali, da so Mađari nevarni recimo iz protinapadov, iz prostih strelov? Niso se pokazali v tej vlogi, vi ste se pravzaprav v tej vlogi pokazali. Ja dobro, mi nekako jim nismo dovolili, da seveda prihajajo iz naših napak v neke kontre in pa pol kontre. To nam je uspelo, z druge strani smo jih pa kaznovali v protinapadih seveda. In sedaj še računice pred zadnjo tekmo? Ni računice, mi odločamo sami o sebi, to je edina računica in s takšnim pristopom in strajnostnim momentom, ki so ga imeli danes, verjamem, da je ta ekipa sposobna iti veliti round.